Pozdravljeni, nahajam se v naselju Spodnji Slemen, oddaljeno 4 minute iz Selnice ob Dravi, brez Trnice ter dobrih 10 minut iz Maribora. Danes vam ekskluzivno predstavljam delno zazidljivo parcelo s kmetijskim zemljiščem v izmeri 2750 kvadratnih metrov, ki ima asfaltni dostop in električni priključek. Del parcele je možnost urediti v piknik prostor. Zraven je potok, ki ima svoj čar. Vsa infrastruktura je v neposredni bližini. Tako vam po opravkih ni potrebno pretirano daleč. Je pa Dravska dolina čudovit prostor tudi za prostočasne dejavnosti, saj ponuja poleg reke Drave še številne možnosti pohodniških poti in kulturnega dogajanja. Če ste ljubitelji razgibanih parcel in vas je predstavitev prepričala, potem me pokličite in se vidimo na ogledu.